pozdravljeni v novi epizodi oddaje Jabolko s kola. Danes bomo reševali spor med sosedoma Francijem, ki je ravno kar kihnil Žužemberga, in gospodom Muhamedom Jusufagičem z Ambrusa. Ja, mislim, dobro. Gospod Franc, začnite svojo zgodbo. Sem kmet, predelujem jabolka, predelujem hruške, slive, vse. Briga me, kaj. Davam marilično marmelado. Skratka, vozim se s traktorjem iz polja, dalje delam, orjem in tako dalje. In sem zmatran, grem na vikend v Ambrus, ker se hočem spočiti. Namesto tega, kaj dobim? Dobim tole od Seke, Aleksič, Uno. Bolja od vina, a nikde aspirina, si noč bila. Tam več od dekultiv kot oblad. Dobim porno festivale, gospod organizira za svoje bečilje. Mislim, to se na viseči mreži. Kaj se na viseči mreži? Povejte, kaj? Otroka, ne? Poenostavno, ne? Gospod Mohamed? Ne, se pravičujem. Skratka, gre mi na jog, ker slišiš ob dveh popolne, kako Mohamed. Dobro, dobro. Ni treba jokat. Ni treba, lejte, umirite se, zadihajte. Skratka, pa še smrdi, ne. To je pa najhujše. Tako da, ni za preživet, ne. No, molim, sada, jaz sem fizički radnik, ja delam v rudniku in to je jako, jako težki rad, fizički rad in naravno da ja bezdim. Dobro, vi bezdite, kakorkoli. Bomo se dalje. Lahko nekaj vprašam. Ne razume besede bezditi. Pri nas... Smrdeti vi! Vi kažete smrdeti se! Dobro, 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 dobro. Problem je, imamo, da ta srst uporablja same cudne besede. Dobro. Imamo pa tudi zvočni posnetek enega izmed Gorencev. Mislim, da mu ime Joško. Nisem zagotov. Vem pa, da je bil šipatizan. Ni se treba jokat. Iz redovlice. Poglejmo njegovo zjavo. Dobro, naša tonska zvezda je napačen posnetek. To je še iz nagradne igre iz prejšnjega tedna. Poglejmo se daj. Ja, jaz sem Franca iz Radovice, a ne? Ja, že Franca se učil. Proklete čefurje, če ima pa čefurji problem, to je san za postret. Jaz sem bil v partizanih, da veste, jaz sem zdaj 80 let star, čeprav mogoče glas malo vara, ampak jaz sem 8 let star. In sem bil jaz v partizanih. Tako zalego, mo sam pred zid postavil, pa šnel fajaco, pa ratatatatatata. Razumete? To ni, to so ljudje sam padali, taka zalega od ljudi. To smrdi, to so podgane človeštva. Torej, to so podgane človeštva. A si slišal, kako se je krohotal v imenu Franc ali Jože, Joško? Poglejte. To so nenavadna imena za nas. Meni je pa nenavadno Mohamed, prosim, tem terorist zarugan. Sr. Da si ti sada cela meni kazao? Da si? Sada, prvo si mi rekao da sam srb. Sr. Smrdiš. Seksaš na meni. Ja sam Albanac i sam ponosan. Dobro, nadaljujemo. Nadaljujemo, pa uglasi. I da sam terorist. Sada, boš ti video pičku, mate. Nadaljujemo, pa uglasi.